S pričetkom preteklega meseca je v veljavi nov način oddaje odpadkov na zbirnem centru Gajke za občane mestne občine Ptuj in občine Dornava. Nov način oddaje ukinja količino brezplačno pripeljanih odpadkov, ki je znašala pol kubičnega metra. Nadomesti pa je količina 130 kg oddanih odpadkov na gospodinstvo. V zbirnem centru je mogoča brezplačna oddaja določenih vrst komunalnih odpadkov, mogoče pa je samo s predložitvijo podložnice ali drugega dokazila o vključenosti v sistem ravnanja s komunalnimi odpadki na območju mestne občine Ptuj ali občine Dornava. V nasprotnem primeru se oddaja odpadkov za računa v skladu s cenikom. Manjši pravni subjekti, ki so vključeni v sistem ravnanja s komunalnimi odpadki, oddajo odpadkov plačajo v skladu s cenikom. Uporabnik storitev ravnanja s komunalnimi odpadki lahko v zbirnem centru letno brez dodatnega plačila odda do 130 kg ločenih zbranih frakcij, gradbenih odpadkov in bioodpadkov. Prav tako brezplačno sprejemajo do 8 avtomobilskih gum, kovine ter velike gospodinjske aparate. Če količine presegajo prej navedene, se poravnajo v skladu s cenikom. V količino 130 kg se ne šteje pripeljan papir in karton, mešana embalaža in embalaža steklo. Prav tako se med 130 kg ne štejejo elektronska oprema in pripeljani azbest, ki ga mora uporabnik pripeljati na paleti zavito v folijo. Količino azbesta uporabnik plača posebej v skladu s cenikom izvajalca javne službe.